Ej, pejte, če boste kaj videli, aj da vidim, kakšne oči imate, kakšne mlade oči imate. Če boste šli noter, pogledati, kako dim zgleda, pa ni nič nevaren dim. Lahko dihate vse. Če koga strah, ne, zdaj povede, ne gre noter. Ni treba, da gre noter. Ja, če se ga zgleda. Tiska ne gre, tiska ne gre noter, nekaj odzad to. Popor me je počakal. Kje razumam? Dor se poje. Nekaj je mene postavljeno. Tako je dim, da se poje. Tako je dim, da se poje. Ustav pa pošli. Ustav! Ja. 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 Ne, bo brane še kakšen ga propelo. Ok. Dej, da trodelno si kaj bilo nekdo tam. Ja, trodelno lahko? Ne, lahko si kalno dalje. Odunga hidrata dole, Sej, se fajn, pa dela in konc konca lahko tudi pa zrgačno škoto otrnih napadov še vedo. Čiveč. V streh avtu se pravi, če ponucamo domžalsko lojtro, da je tle postavljajo fantasijo, pol lahko eno stikralko postavimo, in tle postavljajo, da imamo tole povlači. Pa, učen, ta mladi gasilci ali kaj, trzinske, a vi ste pa vodja ali kaj? Pa ta, pa se ne več mentorjev. Pa še več mentorjev vas, ja, fino. Ja, ta mladi gasilci. Ja, to bo zdaj zanimivo za otroke, ne? Jo, seveda, to je super sa. Zdaj pa jih fajn se poklapa, ko malo vajet, tako da. Aha. A to je tršica njihova ali tudi vaša gasilka? Naša gasilka. Tudi gasilka. Že tulijo, že tulijo. Tomče se pente na ponte. Prekinja to! Ja, to, evo. No, dejte. Dokler vam še ni suker voren kpado. Pa še enkrat da jes. Evo, poglej v kamero, evo. Prva enota šolarjev se je javila na vajo in bi prosil za naloge. Lej, avto tam ne parkirate, sporedno zimno parkirišem. To se pravi? Ne. Ne? Ne, se tem avtomobila. Da. Parkirate. Ja? Prodelna vojtra, vodika gor, na sene strešja s prodelne vojtre. Ja? En napad, za drug napad. Odstav. Elektrika je sklopljena. Elektrika je sklopljena. Napajanje vozila. Je tam v zadku pravi prideš. Ja? To vidite še to. Razumem. Ok. Ja. Stav v dano lesko. Tu sede? Na ta zadan okon tamle, stikalno lesto.
Mislim, da je po enih podatkih je ena oseba še pri zavesti, tako da jo boste lahko rešili iz prekletstva. V nadaljevanju narediš napad za gašenje prostora oziroma za gašenje požara, žarišče požara, ki je dimotvorc. Kaj najde dimotvorc, jave, da je požar pogašen. Prezračevanje, preiskovanje, gašenje. Koliko bo treba za še en napad, ti bom povedal. Ok? Našel pa jaz, ko videl, da ni več. Maš? Nimaš trzina? Ne, ne. Mislim, vzad vidim, da ni bedo. A ja, Matjaž! Oni pa nekaj moto. Da se moram pripravljati, ko bo se postravljeno v strani, ta obrašta, če je, da vaja pokira. Še ti mali na vama. Pa je to to, mi bomo pa noj Stane prostorov, kot ene, spodnjo tu. Srednji trije, imate prestane stane. Stane prostorov, kot ene, spodnjo tu. Stane prostorov, kot ene, Nede pred vhod. Zato oni grejo, zdaj pa ta pravi grejo. Pa dolg čakal. Skoraj pol ure. Verjetno, ja. Zdaj le, gledajte, kako bojo Joško to rešvali. Ne pa, jo imam tako. Goram ga. Da se je rečo, da vam to je. Prijatno.
pripravljata, nosila. Nosila so tle, kaj je odprt, odprita steno, pa zajamalke oziroma korita sta nosila, da je ta ven. Vse skupaj, dol pološta. Kaj boš ti, da je štriko zel? Kaj boš ti, da smo rekli prespanje? Druga skupina ima. Mare! Kje? Pazi! Hitr, ko teče že. Ja, se jo.
to to, dobro. Dobre, dobro, trpajmo naprej, se ni nič vam pokadil, trpajmo. Nekaj što najdva. Kjer se nahajate? Kjer modelu se nahajate, da sprašujem? Nahajate se. Imamo pa nekaj predlagam. A što te najda? Peta sama ovom prita. Kaj, še vsega ne treba solata zarivati mesec dni. Masko, imaš priklopljeno na sebe prej? Prizem mojo natakne, še na sebe natakne. Ti imaš tu sebe priklopljeno. Zdaj, kje ti stoji? Zdaj, primo spodi, primo! Ena, dva, tri!
nima maske, ne pride, pa ga preneste za varno vboče. Skota, ste v redu? Samo gdje matrali, skota posi. Idemo do čočemo, stoj. Demo, alo. Demo, pospravite to primo od naša auta. Kaj? To bomo v domu delati. Fino. Gasla. Ne, moj da bo to vase, to bo se bilo ostalo. V vodo namoče, da se vi malo po čiste. No? Thank you.
si sam reševal, se pa že. Vidva, ki sta postavila pohovi, da tudi borja, ampak zamujamo, ker če bi bil tako nekakogena, ne? Te dva krpčake, ok, dobro, se počutica, ampak sta pa še gor šla, ne? In smo krajšali časa, ne? In to je tisti jesni ekipa, ki sem mislil, da ga bomo gor na tako. Da je kar nazaj ga upmi. Tu. Desno se poravnaj. Mirno. Na mesto, prosto. Ok. Tečaj, nadaljevalni tečaj je zaključen. Zdaj jaz sem prepopolne še taktiko popravil manj, da je dovolite zadnj. Tudi taktiko ste vsi naredili. Ne šlapša ocena je bila 3. Ste dobro naredili. Super. Praktičen del je zdaj zaključen. Kako mislite, da smo naredili vajo? Poprečno. Obladamo, ne? Se pravi, tiste, kar smo 2 meseca se učili, pa kar smo trenirali, jaz mislim, da smo, bom rekel, kar usvojili. Nikoli ni toliko dobro, da ne bi mogli biti še boljša. Ne? Če se spomnite, na taktik smo velik del predavanj namenil gašenju požarov, oziroma od polaganja cevi, zasede trojaka, pogovarjali smo se, kje prva voda, kje druga voda, kje tretja voda. Se spomnite, ste imeli enega od vprašanj na dati, ki kaj narediti, ko pridemo v prostor, vidljivost je skor nič, pa tam je še pisal, približno 15 metrov je do izhoda, oziroma do varanga, kaj bi gasilc naredil. Ne? Govori so bili tako, bom rekel, primerni temu, kar ste danes delali. Ne? Namestili bi masko, ne bi namestili maske, se pravi, če priješ v situacijo, daj, če že na teoriji nekako odgovoriš, ne? Pa pa priješ v situacijo, se pa doskrat zgodi, da sploh ne veš, kaj bi naredil. Ne? S ti smo ponesrečencem. Sprašuje se, maska, ja, maska, ne. Pol nosila, ja, nosila, ne. Ne? Gibanje po prostoru smo tudi imeli, v prezračevanju smo govorili. Kdo ga zahteva, kdaj ga zahteva, čemu sploh prezračujemo. Na podaljne skupine, če ste popazili, ko smo začeli s prezračovanjem, se je vidljivost v trenutku nenormalno zboljšala. Kaj to pomeni? Prvič se je preživelost, a ne tistih ogroženih s tem, ker oni se le na tleh. Če smo govorili o tistih neutralnih toni, se je začela dvigati od spodje zrak čist, a ne, kolik to. Ne? Se pravi, bistvo vsega tega je, bistvo vsega, kar smo se učili, kako vstopati v prostor, preiskovati, na kak način preiskovati. To pravi, če se ne dobimo že od vodje, ne, pa mislim, da ste danes kar dobili, po desni, po levi. Če ne dobiš, se pač na eno stran postaviš, a po tiste strani se pač držiš. Zakaj? Zato, da prostor lahko sprožiš, oziroma skozi, slej, ko prej boš enkrat prišel, na krok pa spršel nazaj. Če začneš po prostoru tavati, če je to en prostor, ja boš najdel vrata. Ne? Smo videl zvar prvo na stropje. Prostor za prostorom. Ja, v tretjemu, te drugemu prostor ste že izgubili. Ne bi vedeli več, kje si, kako sem. Ne? V tem smo se tudi učili, da takoj, ko pridemo, se pravi, kako preiskujemo, z roko gremo gor, iščemo odprtino, ko bomo najdeli odprtino najbolj okem, da bomo odprli. Ne? Vse to, na vse to je treba takrat študirati. Ne? Ne sam dobiti nalogo, pojti pogasiti, pa zdaj bomo pa iskali, kje bomo najli požar. Prav, da se moramo še sprot probati izboljšati pogoje, da bomo lahko hiter napredvali, hiter prišli do požara ali pa hiter najdeli ponesrečenca in ga izlačili. Na kak način? Reševalno masko, kdaj bomo dali? Takrat, ko bomo videli, da bomo dolg ven hodili, ali bo te, kdaj lahko dilema reševalno masko, ja ali pa ne.
Sabo itak je ošmel, ne? Tako, če veš, da, ne vem, iz eno skupino, če se spomnite, ki sem bil jaz gor v prvom nastropju. Sam ven sta stopila, pa se je čist normalno videli. A takrat jo ne bomo pač nataknili, ne? Lepo bomo pač po nasrečem ga dal čim hitreje spravili iz prostora. Postavitev lestve smo tudi kar trenirali, ne? Pa smo še videli, da imamo še zdaj probleme. Tako da jaz računam na poveljnike v društvu, da bote to neprestano ponavljali. Ker če tist, kar ne boste, ki bote tist, kar ste danes ali pa v teh dveh mesecih usvojili, verjemite mi, da bote v dveh mesecih tudi pozabil. Ne? Tako da vaje, pa še enkrat vaje. Če gledamo generalno, jaz lahko z vsem inštruktorem in s predavateljem mislim, da lahko ugotovimo, pa bom rekel, ne bom ulepšoval. Ste najboljša generacija do zdaj. Zakaj? Tist, kar smo se zmenili, tist, kar smo mi od vas zahtevali, smo od vas tudi dobili. Tukaj govorimo o prisotnosti na teoriji in prisotnosti na vajah in pa tudi disciplini. Lahko rečem vsaka čast, mislim, da se z mano pokor to vsi strinjate. Kar se tiče angažiranosti na vaj, pohvale vredno. Tako da jaz mislim, da ste tudi z naše strani dobili tist, kar ste pričakovali. Konc koncu je to, bom rekel, ena vstopnica za naprej. Od danes naprej oziroma od takrat, ko ste diplomo pač dobili, ne, ste operativni gasilci. To pomeni, da ste pripravljeni na realno intervencijo. In ljudje od nas pričakujemo, da bomo svoj del upravili, tako kot ga moramo. Jaz lahko rečem, da ste dobri. Dobri ste. In upam, da se s tem izobraževanje vaš ni zaključil, ampak se je šele začel. Tako da hvala, da ste se tečaja udeležili. Kar se tiče podelitve, podelitev je 10. aprila ob 19. V gasilskem domu v Ihanu. Se pravi 10. april ob 19. Še zadnje dejanje tečaja. To bi imel jaz. Pa bomo pol, mogoče takrat se še v posameznih detaljih lahko, kar se vaj tiče, pogovarjali. Mogoče bolj sproščen, brez treme. Pa mogoče še kakaj predsednik. Kdo drug kot inštruktor je? Ja, lahko je. Res je, najboljši, mislim, da že kar nekaj let predavamo, je najboljši skupin, pa ne zato, ker ste duški, ampak ste že pridni, ampak zato, ker ste hoteli poslušati, kar smo mi govorili. Ne? Tudi danes, tisti, ki je z mano delo vajo, smo bili bolj pozadi, nas smo bili po vojačko kanon futer, ampak mi nismo kanon futer. Brez tistega odzad ne gre. To vam hvala lepa, upam, da me bote še kaj naučili, upam, da sem jaz tudi kaj vesel. Hvala lepa, ker ste prišli. A damo še predsednika, da kakšno reče, da vidimo, kakšno smo zli. Ne predsednik. Ja. Ja, lahko, jaz sem čestitam na visoki udeležbi. Vesel sem, da je danes med vami tudi velik deklet, pa želim, da ta znanja, ki ste ga se naučili na tečaju, da ga uporabljate bolj na vajah, kot pa v resničnih požarih. In vam vsem skupaj čestitam, pa še enkrat se vidimo 10. aprila. Hvala. Ok, to je to za danes. Uradni del je zaključen. Danes malce ni, je pa nekaj, te grla imamo, pa vse suha, vse smo zmahali. Fajn smo delali, tako da nekaj za popit smo pa vsem pripravili. Janez, beseda je vaša. Miro! Prosto! Bomo izračunaj, kaj je prije v NSO, ko pa se je vse štrat. Sem računal, da jih pet na...